Kako gledate na začetek nove sezone prvenstva? Bo težje braniti naslov ali ga napadati, kot ste to prejšnji sezoni? Ja, v bistvu ni težko, ko si enkrat prvak in da bi pol ponovili to. Naredili bomo vse, da bomo zopet prvaki in komaj čakamo, da se prvenstvo tudi začne. Kako ste sami na igrišču sicer videli tekmo na Islandiji? Zadeve so očitno delovale, trije goli brez prejetega zadetka, tako napad in obramba očitno delujeta. Ja, super. Mi smo vedeli od samega začetka, da dobro delamo in da se bo to pokazalo tudi na igrišču in tako smo na Islandiji že pokazali. In zdaj bomo vsako tekmo strmeli k temu, da bomo še boljši in da bomo še boljše igrali in zmagovali. Kaj menite, da sta ekipi prinesla v smislu kreativnosti Kronaveter in Rudi Božek Vančar? Ja, to sta ena dva izjemna igralca. Vsak si ga lahko želi v bistvu v ekipi. Imata to potezo več in smo res veseli, da jih imamo in da bomo skupaj igrali. Vam je trener že kaj predstavil za misli zaradi teh evropskih tekem? Bo kaj več rotacije proti Triglavu? Ja, kdorkoli bo igral, bo ena zelo dobra ekipa, tako da ne bomo še nič in kdorkoli bo igral, bo dal 100% od sebe in potem ne bo problemov. Kakšen Triglav si sicer pričakujete? Ja, ena dobra ekipa, znajo se postaviti na igrišču, z njimi smo tudi igrali že take tekme, ko je bilo težko in bo ena težka tekma, ampak moramo biti 100% osredotočeni na to tekmo in potem ne bo problemov. Dino ste iz letališča odšli domov ali direkt v porodnišnico? Direkt v porodnišnico. Komaj sem čakal, da prijem tja. Ko je bilo prvi dotiki, prvi, ko si zagledal svojega novega sina? Ja, veliko emocij, tako da komaj sem čakal in skor pa mi ni rekel, da kje si bil. Za rundo si že dal, Violo si te pozvali? Nisem še, bom pa. Dino, tisti drugi gol je zgledal kot na treningu, ne? Kako pride do tega občutka, da tako sproščeno, vsi točno veste, kje morate biti, koliko je tega na treningu, to je drugače tako, kaj bi tisti drugi gol, ko ste ga potem vi zabili. Ja, dosti je vežbamo na treningu in v bistvu pri vsakem nasprotniku se prilagodimo, mogoče kakšnemu nasprotniku si podajamo nazaj, kakšnemu centriramo, tako da vse je z nekim namenom in vse je načrtovano, tako da je bilo tudi to, vsak ve, kaj mora narediti in potem pride ta zadnja podaja, ko je Kronaveter podal do mene in pač zaključek. Je letošnja zvezdna vrsta, recimo temu tehnično, najbolj nadarjena v zadnjih letih Maribora? Ja, v bistvu vsi smo zelo dobri igralci in znamo žogo, znamo vse, tako da treba samo biti vsako tekmo prisoten 100% in potem bojo zmage prišli. Dino, lani ste zelo dobro krenili v sezono in potem ste imeli tudi vi osebno odlično jesen. Je recimo ta gol na Islandiji napoved ponovitve lanskega scenarija? Ja, jaz se bom zelo potrudil, da bo še boljše, kot je bilo lani, tako da bomo videli. Samo, da ekipa zmaguje in da dobijamo 3 pike in da v Evropi napredujemo, tako da to je najbolj pomembno. Ste že imeli čas, da spoznate ki je pretina varnost Triglava, malo so spremenili ekipo? Ja, nekaj smo že, ampak nekaj še bomo, tako da bomo potem 100% pripravljeni na tekmo. Dino, se obeta dvoboj za naslov prvaka ali morda troboj? Mislim, da so vse ekipe zelo dobro in zelo dobre, vsak let so boljše in mislim, da bo še teže prvenstvo, kot je bilo lani.